Dobro večer. Mi dva sva Jure Tori in Jure Longika. Kot duo pravzaprav po nekaj letnih skupnega dela še niti nimava kakšnega posebnega imena, ampak visoko na lestvici kandidatov za najno ime je predlog najenega prijatelja Žiga iz Ptuja, ki pravi, da bi se lahko imenovala Jurski par. Okruške večera, drobe se v temo in kaplje nemira prše kličejo. Odkleni te duri in stopi do nje, nje, ki ti buri vse čute, srce, nje, ki ti v misli v naša gorje, nje, ki jo ljubiš do bolečine. Komaj zaceljene rane odpiraš, bolj ko zapiram se, globlje si v meni, tako je ko sokol svoj plen v pleni. In tisti sem bil, ki premakne ve čas. Daleč nazaj, ko še ni bilo nas. Da videl, kako se v ta svet boš rodila. Komu namenjena, koga ljubila. Nočni metulj sem, ki ve, da bo umrl, kadar na svetlo si pot bo utrl. Naslednji se reče, najdi me pesem. Najdi me pesem, poišči me stih, njega ponesem, ki moje je navdih. Ker večer je ves tih, da slišim dotike, kot pesem tvoj dih pretaka se v slike. Nemo povzijo mi preko prstov, tvoje telo tako lepo in čvrsto. Ležiš ti kob meni in me zapeljuješ. Senca na steni krivi se, vzdihuješ. Za hip, kot da srci bi nehali biti, kot da hoteli bi v eno se zliti. Ustnice iščejo mehki pristan. V njem, da zaspe, počakajo dan.